Pozdravljeni! Pred nekaj dnevi je Pirelli objavil, kakšne bodo mešanice za prve štiri dirke v sezoni 2020. In seveda, zopet bo šlo za soft, medium pa hard, kar bomo ločili po barvi napisa na pneumatiki, a povedali so, da bo šlo za C2, C3 in C4 kot mešanice. In seveda gre za tisti srednji zbor in marsikdo bi lahko na prvi pogled rekel, da gre za dokaj neambiciozno, varno kombinacijo, katera ne bo zagotavljala kakih razburljivih dirk. Ampak je to res? Poglejmo, kaj ti v sezoni 2020 bodo pneumatike istih specifikacij, kot smo jih videli v sezoni 2019. Zato imamo lahko direktno primerjavo z dirkami z lanske sezone. In že v Melbourneu bo zanimivo, tam je izbor bil identičen, to se pravi C2, C3, C4. Imeli smo samo en postanek, ampak razlika v tistem prvem stintu je bila očitna. Videli smo različno dolg ta prvi del, ta prvi stint, videli smo uporabo pneumatike soft, nato so šli na tisto medium, hard, ni prišla toliko v poštev in videli smo tudi na progi, da se ni izplačala. Zato bo zanimivo videti, ali bo kdo to spremenil, kdaj bo došli na tisti prvi postanek in kot ponavadi, dirka v Melbourneu je nepredvidljiva. Dvomim pa, da bomo videli strategijo s dvema postankoma. A že na drugi dirki, dirki v Bahreinu, se znajo zadeve bistveno spremeniti. V sezoni 2019 smo imeli za eno stopnjo trše pneumatike, to se pravi C1, C2 in C3. In če pogledamo lansko strategijo in jo prevedemo v letošnje pneumatike, vidimo, da imamo dva postanka in to se pravi dva stinta na tistem, kar bo v 2020 medium, enega na hard ali obratno enega na medium in dva na hard. Seveda, lahko pričakujemo, da se bodo vsi kvalificirali po večini na tisti soft pneumatiki in tisti od 7. do 10. mesta bodo verjetno začeli tudi dirko na tej soft pneumatiki, kar se bo lahko izkazalo kasneje kot neprav posrečena zadeva. A že na naslednji dirki, dirki v Vietnamu, znajo biti zadeve več kot enostavne. Namreč, ne vem, kak bo asfalt, ne vem, kaka bodo sile, ki bodo delovale na pneumatiko, a nekaj je zagotovo jasno. Konfiguracija proge je zanimiva. In če pogledamo tisti del, tisto ravnino pred 11. ovinkom, lahko sklepamo, da se bodo prvič ohladile zavore in drugič ohladile tudi pneumatike. In na zaviranju bi lahko imeli mnogi težave v tisti 11. ovinek. In to bi lahko rešili z uporabo mehkejših pneumatik. Mehka pneumatika ima nižje območje delovanja, kar se tiče temperature, in lahko bi z njim pomagali dobiti tisti mehanski oprijem, kateri bo potreben seveda, dokler zavore se ne ogrejo na tisto deljeno temperaturo in začnejo opravljati svoje delo. In kaj lahko z tega sklepamo? Špekuliram dva postanka in uporabo tistih dveh bolj mehkejših mešanic, to se pravi soft pa medium, a seveda moje predvidevanje za prvo dirko v Vietnamu. Na to sledi Kitajska, kjer spet vidimo C2, C3, C4, kot v sezoni 2019. Dva dela na medium, enega na hard, podobno kot v Bahreinu in spet bomo videli v kvalifikacijah tisto zadevo, ter kako bodo začeli dirko tisti od 7. do 10. mesta. Že samo dejstvo, da bomo videli dva postanka, pomeni malce bolj razburljivo in malce bolj nepredvidljivo dirko, kajti na samem postanku se lahko marsikaj zgodi in če ima vsak voznik enega več, se možnost podvoji, da bo šlo kaj narobe. In seveda, to je tisto, kar se lahko predvideva samo iz tega, da vem, katere mešanice se bodo uporabile. Ne vem še, kak izbor ima vsak voznik posebej, ter kar je bolj zanimivo, kaki bodo tlaki, ki jih bo določil Pirelli, ter kot nastavitve podvozja. Toliko za zdaj, z teh podatkov, kar sem jih imel na voljo, se da razbrati le to. Hvala za vašo pozornost, ter nasvidenje.